Pozdravljeni v epskem filmu. Predstavljamo vam pet stvari, ki so naju jih naučili stonerski filmi, a.k.a. filmi o zadetkih. Številka ena. Vedno si zapiši, kje si parkiral avto. Številka dve. Bodi v stalni pripravljenosti in doma imej vedno čips, vročo čokolado, čokoladne kekse, pico in sladko smeteno v spreju. Številka tri. Še najbolj preprosto odločitev lahko postane velik problem. Za potrebe prikazno smo uporabili igralce in pantomimike. Prosimo, da tega ne počnete doma. A bi gledala tis, kaj sta ona dva kosmata modela, pa morata vrant kos na kita. Ma gospodarja prstanov sem že stokrat gledal. Ja. Kaj pa če gledava unga, kaj se bejba pogovarja s pohištvom? A lepotice in zver ne bi jaz. Če bi risanko mogoče tega Hamleta z mačkami. Oh! Nan si gonja, maga biti, baba. Lepa. Dobar je, dobar. Hej, ali pa to un model poljubla mrtvo bejbo, sedem tipov ga pa gleda. Kaj je to, nek nimfopornič? Ja, tudi ja. Sem mislil tole, Snegujčico. Če bi rad romantično sceno, kaj pa un film, ki se tip zalupil bejbo, ki je narkomanka, pa je pa cel film depra. Kjer film je to? Kjerkoli slovenski film. Ne bi slovenskega filma. A pa ti nekaj predlagi. Jaz sem že dvakrat predlagal, ali sem trikrat. Trikrat. Ja. Ej, kaj pa unga, ki Leo zmrzne? Zakaj ni splezel na vrata? Sam na vrata bi splezel. Številka štiri. Tudi mtke so lahko dilerke. Številka pet. Da se lahko zabavaš, ni potrebno veliko. Leo, ti si res kralj sveta. Jaz hočem biti Leo, ko bom velik. Jaz hočem biti pa model za komovce. Kva? Ja, ba ja imam ful fotogeničen komovc. Wow, kjer komovc? Ja. Evo, da se malo posladkata. Mami, no umaka se, Leo je po televiziji. Pardon. Kaj pa gledata? Ja, Titanik, ga še niste gledali, gospa Zakonjšek? Jaz sem, ampak... To je film, ki ima ful akcije, ful drame. Čakajte, pš! Zdaj se bojo zabil, glej. Aha. A pa mislite še naprej v temo gledati, ali vam jaz televizijo dejansko prižgem? Budala, plej sem pozabil stisniti. To je bilo pet stvari, ki so naju jih naučili romantični trilerji. Ne. Horor porniči? Skoraj. Filmi o zadetkih. To. Ups, zalotili ste me. Kaj pa je najbolj naumen opis vašega najljubšega filma? Napišite v komentarje.